Polje svobode govora se krči, kar nakazujejo tudi dejavnosti Ministrstva za kulturo, kjer sestavljajo zakonodajo, ki bi birokratom dopuščala na podlagi lastne interpretacije pod oznako sovražnega govora medijem zapovedovati, kaj je lahko objavljeno ali ne. In ravno to krčenje svobodnega javnega diskurza so problematizirali na panelu Sveta za zaščito svobode govora. Gre pa predvsem za to, da se svoboda govora, pa ne samo svoboda govora, ampak tudi ekonomska svoboda in druga svoboda v Sloveniji vse bolj omejuje, polje svobode govora se krči. Predsednik Zbora za republiko France Cukjati opozarja, da je ravno medijska svoboda sestavni del svobodne družbe. Pohabljena medijska scena naredi pohabljene bralce, pohabljene volivce. Razumsko, nazorsko pohabljeni volivci izvolijo pohabljen parlament. Pohabljen parlament izvoli in postavi pohabljeno vlado. O pomembnosti različno mnenjskega diskurza za zdravo, svobodno in demokratično družbo so govorili tudi preostali govorci. Ta diskurz pa mora biti prisoten na različnih oziroma vseh nivojih družbe, a na številnih ključnih družbenih področjih, kot je tudi šolsko-izobraževalni sistem, opažamo mnenjsko izolacijo. Sem vedno znova osupel, ko pridejo skozi razne publikacije, pa potem na socialno mrežo in tako naprej podatki, da so v ZDA v določenih disciplinah predstavljajo med učiteljskim zborom, profesori, razmerje registriranih demokratov proti registriranim republikancem je tudi po 30 ali 40 proti 1. Kot so povedali na panelu, gre za globalni fenomen, ki ga je moč opaziti tudi pri nas. Akademski diskurs mora biti pluralen, prisoten tudi na mainstream medijih. Intelektualci niso samo levi, so tudi desni. In te lahko pokažejo neko slepo pego, ki jo imajo tisti, ki enoumno gledajo na te stvari. Svoboda govora je rešitev za vsako nacijo. Vsaka nacija napreduje, če lahko tudi drugače misleči kaj povedo. Velik problem pri svobodnem in javnem izražanju pa predstavljajo tudi vedno bolj restriktivni državni organi in državno financirane organizacije, ki pod krinko boja proti sovraštvu in vključevanja vseh posameznikov omejujejo diskurz, ki bi vključeval različna mnenja. V bistvu največjo rešitev vidim v tem, da se ne bojimo. Da se ne bojimo povedati, da pa nekaj ni prav, da se z nečim ne strinjamo, da imamo pa mi drugačno mnenje, da se ne bojimo tega povedati v javnem prostoru. Da ja, če boš pa rekel to, potem bojo pa vsi proti tebi, pa boš označen za janšista, pa homofoba, pa transfoba, pa ne vem še kašenga foba, pa fašista, ne. In ja, predvsem je to, da se ne smemo bati, ker se nimamo česa bati. Kljub temu, da je svoboda govora in izražanja ena najbolj čistih oblik ter temelj človekove svobode, pa je tudi dvorezen meč. Saj prisotnost različnih in kontradiktornih mnenj lahko pripelje do nestrinjanja. Dober prikaz tega je bila tudi javna tribuna, ki je sledila po koncu panela. Ne, jaz sem bil prav vesel. Javna tribuna je bila namenjena, da slišimo različna mnenja. Saj sem jaz tudi ljudem rekel, naj povedo svoje mnenje. Pač se je nekdo od obiskovalcev o glasu, ki je imel bolj kontroverzna, mestoma celo žaljiva stališča in mnenja, ampak ravno to je v samem jedru svobode govora. Da poslušamo tudi mnenja in stališča in govor, ki je tudi, bom rekel, žaljiv ali pa znemirjajoč. Namreč tako kot pri vsaki drugi pravici, slednjo pride tudi dolžnost. In ko govorimo o svobodi govora, se moramo znotraj neke civilizirane družbe zavedati, da se na koncu dneva moramo včasih tudi strinjati, da se ne strinjamo.